En lep pozdrav, danes je z mano Mojca in najna današnja tema je prehrana pri povišanem holesterolu. Pa bi možno začela, a je povišan holesterol pogosta težava? Ja, je. In veliko ljudi imajo povišan holesterol in tega ne vejo, zato bi se šli zdravniku, da bi jim vzeli kri in da bi videli, kakšni so parametri. Kakšni so pa simptomi za povišan holesterol? Kako vemo, da ga imamo? Ok, zdaj lahko nas kap recimo, sem to je že kar hudo. To je že, ako imam ali pa infarkt, ja. Tako. Lahko tudi kakav drevenelost, potem lahko se delajo take malo maščobne pikice okoli oči. Lahko je recimo trebušna zamaščenost pokazatelj, da verjetno tudi s holesterolom kaj ni v redu, ampak najboljše je, da gremo dati kri v laboratorij in potem pogledamo skupni holesterol, triglicerida, dober, slab holesterol, to je najpomembnejše. Ja. Na koliko časa pa predlagaš, da bi bi se šli na te krvne preiskave? Torej, če ni težav, a ne, potem pač mogoče ne, na 5 let, če so kakšne težave, pa na kakšno leto. Če si pa na dieti, a ne, pa lahko na 3-4 mesece, da vidiš, kako se spreminja. Kako se, ja. Tako, vedno v isti laboratorij, kjer imajo pa čisto metoda. Aha, ja, ok, to pomembno tudi, ja. Kaj pa sploh je holesterol, da še to povema mogoče? Ok, pač to je maščobna stvar, taka voskasta stvar, ki je del vsake naše celice, proizvaja se v telesu, in se torej tudi hormoni, torej življenjsko pomembna snov, ki je naše jetre proizvajajo sama. Tako pomembna je, da se ne zanašamo na zunanje vire, torej telo dela samo holesterol. Okay. Tako. Kakšna pa razlika med dobrim pa slabim holesterolom? Ok, pravzaprav, ko rečemo holesterol, mislimo s tem na prenašalce, a ne maščob po telesu, torej rečemo HDL je dober holesterol, healthy, LDL je pa slab. In LDL je tisti, ki se lepi na naše žile, a ne dober holesterol je pa tisti, ki spravi ta nosilec, ki odnaša holesterol nazaj v jetra, kjer se presnovi ali pa izloči iz telesa. Ja, zakaj pa je povišan holesterol, če je slab, zakaj je to slabo za nas, če imamo povišan slab holesterol? Tako, zato, ker se vidi iz, se pravi, iz tega, ko vidimo, kaj se z ljudmi dogaja, kakšne bolezni imajo, je to tveganje za, se pravi, infarkt, za srčno-žilne bolezni, za kap. Torej, če imamo povišan holesterol, imamo večjo možnost dejavnih tveganja, ne, za te bolezni. Pa je, kaka je razlika, ne, med moškimi in ženskami, se to kaj ve? Mislim, da če so kjeri bolj nagnjeni. To pa žal ne vem. Ja. Bi bilo pa zanimivo. Žal ne vem. Bi bilo pa zanimivo pogledati, ne? Vemo recimo, da imamo tveganje, imamo genetsko tveganje, ne? Lahko imaš genetsko predispozicijo, življenjski stil, stres, to vemo, da so recimo dejavniki tveganja za povišan holesterol. Ja. Ali za povišan holesterol res lahko krijo tudi stres? In kakšno vlogo ima pri povišanju holesterola tudi genetika? Ja, greva najprej genetiko. Ja. Se pravi, če imaš ti genetsko predispozicijo, pomeni, da verjetno so imeli tvoji starši ali pa stari starši povišan holesterol, si bolj ogrožen za srčno-žilne bolezni. Ok, ne manj, ni tvoje telo adaptirano, ne? Ampak si bolj ogrožen in je smiselno, se pravi, se lotiti neke resne diete, ali pa, če to ne pomaga, je treba iti zdravniku, zdati predpiše zdravila. Okay. Zdaj, to je res smiselno, se pravi, ni holesterol ena stvar kratko za odmeta, ne? Ah, se vse in koliko mama, ne? Je pač je dejavnih tveganja. Spravi, druga stvar je pa stres. Ne? In najprej moramo razumeti, kaj stres pomeni. Se pravi, stres je odziv našega telesa na neko ogrožajočo situacijo, kjer bomo mogli bežati ali pa se tepsti. V osnovi je to. Tako, in zato zdaj ti potrebuješ energijo. Yeah. In stresni hormoni ti med drugim tudi dvignejo nivo sladkorja v krvi. Okay. A ne? Zato, ker ta sladkor, ko ga imaš ti spravi v zalogah, potem recimo glikogenu, a ne? Ko ti pride naenkrat v kri, ta sladkor je direktna energija, zato da lahko zbežiš ali pa udariš. Okay? In podobno stresni hormoni tudi spuščajo več maščobe v krvi, to, ker je to tudi vir energije. Okay. In s tem, ko imaš ti recimo kronični stres, ker si, ne vem, malo preutrujen ali neki službi težko, ali imaš težko življenjsko situacijo, ali si karakter taka, ne? Imaš, se pravi, lahko kronični stres, se pravi, te stresne hormone vedno povišane. Okay. In funkcija teh hormonov je, da ti dviguje te parametre, ker telo misli, da se boš mogel boriti ali bežati. In potem zato meditacija pomaga, ker umiri svoje telo in potem ni več teh hormonov toliko veliko in pač funkcija teh hormonov je takšna, kot sem rekla. Torej, v bistvu stres je lahko, torej povzročitelj, pa tudi genetika je lahko. Tako. Okay. Ali je povezava med debelostjo in holesterol, kakaj je povezava v bistvu med debelostjo in holesterolom, pa zakaj se tudi velika zgodila tisti, ko so ful suhi, pa imajo povišan holesterol? Ja, načeloma je tako, se pravi, večje, ko imamo trebušno zamaščeno, se pravi, tukaj okoli trebuha, ne, večja verjetnost je, da imamo povišan holesterol. Bolj, ko smo debeli, večja možnost je, da imamo povišan holesterol. Tako, zaradi nezdrave prehrane, zaradi tega, ker imamo poškodovane žile, ker jemo hrano, ki povzroča vnetja in se potem holesterol lepi na naše ožilje. Tukaj pač je zelo pomembno, da se gre nekako ultrazvok žil, da se vidi, kakšno je dejansko stanje in pa da se pač izmeri. A pa se lahko tudi ne vem, da se ti imaš res prekomerno težo, pa nimaš povišenega holesterola. Tudi lahko, poznam kar nekaj primerov, ko je tako, ne, kar je vredno, ampak to še vedno ne pomeni, da si zdrav. Ja, samo ta parameter. Ta parameter je tako, okay, ja. Tako. Suhi ljudje pa seveda imajo lahko povišen holesterol tudi zato, ker ni nujno povezan s težo, lahko je povezano s, kot smo rekli prej, z drugimi dejavniki, s genetiko,
tako, ne, s stresom. Se pravi, treba je vseeno preveriti tudi, če smo vitki. Ne. Okay. To vitko telo ni nujno zdravo telo in če ješ ti packarije, rafinirano hrano, ne, imaš ti lahko poškodovane žile, višok kolesterol, te lahko, mislim, manjša vrednost, ja, ne, ampak te lahko tudi recimo kap ali pa infarkt, pa si v bistvu zgledu vitek. Ne. Ja. Jaz se, ko poznam par primerov, tudi naša Alja, nekaj, ko lahko v bistvu vse poje, ampak s njej se pač nič ne bo poznalo in tukaj čas je tudi taka težava, ne, če imaš to na sprotno smer nage, nekako pa misliš, da lahko vse poješ, v resnici pa ja, lahko imaš tudi pol povišeno. Tako. Kakor druga zdravstvena težava tudi, ne? Ja, tako. Katera hrana pa povzroča holesterol? Ja, to mogoče da tako nehvaližno reči, ta, ne, ker vemo, da je 80% holesterola jetra naredijo sama. Sama? Tako, ampak holesterol najdemo recimo predvsem zelo veliko v jajcih, potem v izdelkih živalskega izvora in zdaj se pravi, če smo mi na tabletek za zniževanje holesterola, ga telo hoče absorbirati več iz hrane, ker razume, ne, da ga s tableti ustavljamo, takrat je recimo treba biti zelo pozoren, da ne ješ takšne hrane, ki vsebuje veliko holesterola, da je še bolj zdravo, a ne. Sicer pa se pravi, načeloma se iz hrane ne absorbira toliko veliko, dokler je sistem, dokler je telo zdravo, a ne tako. Ampak pri holesterolu pozabljamo podarjati, da je pomembno, koliko imamo zdravo ožilje. In zdravo ožilje pač bomo imeli poškodovano, če bomo jedli junk, če bomo kadili, če bomo veliko pila, ne. In je spravi celokupen, kako bi rekla, dober odnos do zdrave hrane je pomemben tudi pri preprečevanju holesterola. Spravi, solata nima veze s holesterolom, ampak vpliva na zdravo črevesno mikrobioto, zdravo to in posledično. In krati vpliva na posledično na holesterol. Da ni tista direktna povezava, ampak je pač malo daljša veriga potem pri... Vsega pri tabletah, ne? To si zdaj misla pač tablete za zniževanje holesterola, ne? Spodbudijo, da se ga lahko še več absorbira in takrat je treba še bolj paziti. Dejansko tisti, ko v bistvu se na tabletah, morate še bolj paziti na zdravo prehrano. Zelo, zelo pomembno, ker če ne se bojo doze povečale. Sej, nič hudega se pač povečajo, ampak verjetno hočemo imeti čim manjše dože zdravil. Se moramo pač izogibati masni hrani in sladki hrani, če hočemo znižati holesterol, oziroma če nočemo, da bi imeli povišenega. Koliko je to pomembno? Se zdaj si v bistvu že nekako povedala, ne? Neko popularno mnenje je zdaj, da se nasičene maščobe kar lahko jejo več ali neomejeno in tako naprej. Resnica je malo drugačna, treba je pogledati celostno. In če mi želimo omejiti holesterol ali pa ga ne dobiti, potrebujemo zdravo prehrano. Zdrava prehrana za varovanje srčno-žilnega sistema je, se pravi, surova hrana, stročnice, žita, prehranska vlaknina, omega-3 maščobe. In če mi to vse vnesemo v prehrano, ne ostane tako zelo velik prostora za izjemno mastne pečenke, za pohanje in tako naprej. Ne? Tako da umejimo v resnici, ampak pravzaprav recimo, da bi pa komu svetovala manj masne mlečne izdelke, če jih pač ne je enormne količine, pa načeloma ni smisla. Ne bo razlike. Zakaj proti holesterolu pomagajo vlaknine in s tem vlakninska živila, kot se naprimer konja glukomala pa psilium? To je zato, ker so to prehranske vlaknine in veže holesterol na sebe in ga potem telo ne absorbira, pa ga izločimo z blatom. Taka neka spužva je, tako si ga predstavljamo. Ja, kako nek ima tudi zdravstveno trditev, da dejansko pomaga pri zniževanju holesterola. Jaz vedno tudi, da ko dedi imel obilih na meji, bo šel na zdravila, ne? Ampak smo pa s hrano zrihtali noper njemu. No, super, super. Ja, takrat sem jaz nesla konjak, pa omega-3. Ja, za varovanje v življa. Ja, tako. Pa posla še malo hrano, pa to. Kaj si pa dala? Na kak način si mu dala konjak? Kaj na kak način? Sprej, kaj izmišljam z vodo? Z vodo pa, da se spijo, ja. Se nekaj dvaka na dan. Pa smo pol en mesec, mislim, da imel čas, da celo manj, 14 dni, da si ga neko... Pa je šlo. Pa je šlo, pa je šlo skrano. Da pa ni šlo, rabo tabletno, da ti se bo tako... Zmaga. Sežek, ja. Kakšno vlogo pri holesterolu igra žolč in kakšno jetra? Ok, jetra tvori holesterol. Potem se to zliva v žolč in potem se to zliva v prebavila. Tako, pot. Pot, dejansko, ja. Zakaj nekateri boja proti holesterolu prisegajo na jabolčni kis? Ok, se pravi, dve stvari bom povedala. Eno je, da deluje. Raziskave pokažejo na živalskih modelih, da se pravi kis znižuje holesterol, tudi sladkor in trigliceride. Ampak samo to ne bo pomagalo. Da bi se ti sam kis spil, pa ker bi brez holesterola. Spravi je pa to absolutno pomaga. Pa to bi bilo, misliš, da je pa to fajn, da dejansko, ok, si itak kis imaš v sladu, to je kot neka preventiva tudi pa lahko proti holesterolu, či pa če redno uživanje kisa. Težko bi rekla. Težko povezati, se pravi, ja, ampak kis ima funkcijo, da upočasnjuje praznjenje želodca in niža glikemični obrok, indeks obroka. Se pravi, je uživanje kisa, če pač malo mislimo, da je to pač ocetna kislina, spravi, če je to dovolj razrečeno, lahko pomaga tudi to, da smo dlje časa siti, da se nam sladkor manj naraste, se pravi, je po moje dober del varovalne prehrane. Torej, jemo kis. Sama mislim, da je to kaka fora
Kjer, da je res jabolčni kis, ali misliš, da lahko kjer drug kis? Pa ne vem, to pa, spravi, za take stvari je pa smiselno zelo natančno prebrati zelo specifične študije, da ne bomo krive vere. Ja, napačno, rekle. Zakaj, bi holesterol, zakaj naj bi na holesterol vplival tudi česen? Ok, isto zato, spravi, razkaj pokažejo, da vpliva, ne, spravi, en strok česna, tako na dan, ne bi v nekem daljšem časovnem obdobju zmanjšil tudi za 10%. Spravi, vse to deluje, ne, kis deluje, konjak deluje, česen deluje, ampak pri naravnih stvarih je vedno težava v tem, da, spravi, ali si dovolj konsistenten, boš res vsak dan to delal. Kakšna je kakovost tega nekega preparata ali česna, ne, kakšna je tvoja črevesna mikrobiota, kako se odziva na to, kar poješ, kaj si zraven pojedel, kaj delaš in tako naprej. Ne, in ten, v ogromno stvari, sicer jaz sem pristaš tega, spravi, vedno, ko prije nekdo zdravno povišanje holesterolom, rečem, če zdravnik rekel, da imate pol leta možnosti, da poskusite s hrano, bomo naredili vse, vse to bojo dobili v jedilnika. Ja, ne? Ja. In po pol leta, ko se bojo na programu resno tančno držali, potem absolutno imajo ogromno možnost, da bo ratalo. Ne? Če pa ne rata, ne? Potem pa... Potem pač ne rata, se bo zdravila dobro izbira. Da pač če možno si tako lahko poskusiti prvo s hrano, da se izognemo zdravilo, če ne pa pač je pol, ja, to vedno. Dejansko so podatki, da zdravila znižujejo smrtnost, ne? Tako nikar... Nikar nekaj, ja. Tako. Kateri prehranski dodatki so primerni za uživanje, če imamo povišen holesterol? Kaj lahko jemo? Konjak si preomenila? Ja. Konjak glukomanan je super, ker je prehranska vlaknina, veže na sebe holesterol, česen, kis, kar sva rekli, vse, kar vsebuje prehransko vlaknino, pravzaprav. Ja, to je prehransko. Ampak mi lahko tudi ne vem, če imamo povišen holesterol, uživamo, ne vem, probiotike, magnezij, seveda. Omega, seveda, pašte. Seveda, seveda. Ja, omega 3, da varuje žilje, recimo, ja, magnezij, mogoče, da se malo sprostimo zvečer, ne, da lažje spimo, imamo boljšo regeneracijo, seveda. Sej, v osnovi, kaj rečemo? V osnovi rečemo, jemo zdravo prehrano, ker nam ta ponuja, ponuja vse. Ampak če imamo kakšen poseben dodatni simptom, si pa lahko potem s prehranskimi dopolnili dobro pomagamo. Ja. A obstaja kaka dieta proti holesterolu? Aj, seveda. Za to namenjam. Ja, seveda, to vsak dan delam v službi. Seveda obstaja. Zdaj, se pravi, jaz dam noter recimo še kak pesin sok, pa kakšno aronijo, pa se pravi veliko orehov, čija semen, zaradi omega 3. Torej, pač veliko omega, v bistvu. Ne? Tako, tako. To je smešno, ko je panem, kaj ti misli, da je to tisto, veš, imaš povišen holesterol, hrati pa ješ maščobe, a ne? Tako, tako, tako. Je pomembno, ja, ne? Ja. Potem se pravi, omejimo mesne izdelke ali pa recimo mesne izdelke, mešamo z velikimi količinami zelenjave, s fermentirano hrano, recimo nekaj kefirja je potem v jedilniku, kislega zelja, tudi poleta, ne, recimo v solati in tako naprej. Se pravi, zelo raznolika, ampak res, res, res podarek na prehranski vlaknin, na sadju in na zelenjave. Ja, pa na stročnicah, no, to je prehranska vlaknina. Ja, vlaknine, ja, no, vse, v bistvu vsa hrana, ki ima veliko vlaknin, se pa dejansko bo ta jedilnik noter vključi. Kaj pa trigliceridi v krvi? Je to enako kot holesterol in kaj naredimo v tem primeru? Ok, ne, so pa pomemben spraviti javnih tveganja, je pa trigliceride pa res ni težko, a ne, spraviti v meni normalno. Zdaj, kaka je razlika s to? Ok, se pravi, trigliceridi so maščoba, ki si jo pojedo. Ok. A ne, holesterol je pa nekaj, kar naša telo tako predela. Tako. In spraviti, ti poje svinsko pečenko, pa dva kosa torta in boš imela trigliceride drugi ali tretji dan povišane, ker je pač to direktno. Ja. In če ti zmanjšaš recimo v roku enega tedna vsebnost maščobe in sladkorja v prehrani, se bojo trigliceridi znižali. Ampak se bojo tudi povišali, če bo začela spet jaz po starem. Ja, ampak trigliceridi, recimo, ko računamo razmerja med holesterolji, vidimo, da nam predjavnik tveganja pada, če imamo manjše trigliceride. Tako. Ali pa recimo, če vidim izvid, pa mi kdo reče, da ful zdravo je, pa vidim, da ima povišene trigliceride, je tako, ok, je zdravo, kaj pa ješ zraven? Ja, to pomeni pač, da ima veliko maščobe, v krvi. Ja, da nekaj ne more čistimati. Ali pa včasih tudi, kdo je zdravo, ampak je zdravo lahko tudi masna hrana, poješ pač preveč avokada, preveč oreščkov in tako naprej. Ja, ne? Več olivnega olja in tako naprej. Sploh ne pomisliš, na primer, pa da bi lahko bilo to. Ok, jaz sem šla že samo vprašanja, mama, smo kaj pozabili, se kaj takega še spomniš pri holesterolu, da smo... Ne, ampak je pač res, res pomemben parameter. Ja. Ne? In jaz bi rekla tukaj, da spravi, velikrat zdravstvenost to, kar reče, prehrana ne pomaga. Ni res, prehrana lahko naredi res veliko, ampak če si dosleden. In oni ponavadi to rečejo zato, ker pa če vejo, da večina ljudi ni doslednih. Ja. A ne, zaradi tega. Spravi, tukaj prijedo te diskrepance, ko včasih rečejo, zdravnik je rekel to, oni rečejo to, pol ne verjamejo. Gre za to, da pač ti želiš imeti rezultat. A ne, in zdaj moj klient ima rezultat, ker jaz vsak teden gledam, kaj je pojedel, a ne, zdravnik pa nima tega časa. A ne. Tako da samo, da ljudje se malo zavedajo, da je pač lahko se tudi s prehrano zelo veliko naredi, v katerih primerih tudi ne, ampak v večini primerih se da lepo, tako, ampak mora biti res dosleden. Sam mislim, da ta, če imaš možnost, da, mislim, tako se mislim, da
ko prišli enkrat do te težave, se mi za ljudi pol zna postati dosledni, da če vejo, mislim, ko nekaterim jaz veliko pomeni, da rabijo polna zdravila iti. Tako, ja. Ampak če ti je vrednota zdravja. Ja, če ti je vrednota zdravja. Nekaterim pa nije. Ja. Recimo uživa, da se to da uživajo, im je večja vrednota, potem pa reči tablete pa uživajo. Pa to, ja. Ja, kukor za koga. To se mora vsak sam za sebe odločiti, tako. Ne? Moram in ne tole kaj preveč narediti. Teda, to je to za dodatno vprašanje. Napišite v spodi pod komentar. Bomo odgovorile, če bo karkoli. Teda, to je to. Hvala za pogovor in se vidimo naslednjič. Čau, čau.